Gospod Knežak, lepo pozdravljeni v tokratni oddaji Novice iz parlamenta. Ja, lep pozdrav tudi vam, pa hvala lepo za povabilo. Spet smo pri že dolgo aktualni temi in sicer pri ujmi, ki nas je prizadela 4. avgusta. Sedaj so bila sredstva že dodeljena občinam. Kako je s tem? Avgustovska ujma je botrovala temu, da so se tudi prioritete v državi kar bistveno spremenile. Ne? Dve tretjine države se sooča z posledicami te ujme. Škode gredo v milijardo, zato je tudi treba ponovno po ministrstvih popraskati tako imenovane rezerve in glede nove prioritete so dobila ministrstva navodilo, da se vsak pri svojem proračunu zmanjša za 4% sredstva, ki bojo namenjena seveda za obnovo. Kako pa je s tistimi večjimi projekti? Bo mogoče kateri zamaknjen tudi tukaj v Zasavju? Seveda, to bo imelo vpliv. Mislim, da se zelo malo projektov črta, je pa precej teh prerazporeditev sredstev na račun predstavitve rokov izvedbe določenih projektov. Se zamikajo za kakšno leto ali dve. Bo tukaj v Zasavju kakšen zamik? Ja, jaz upam, da tisto, kar se tiče Zasavja, da bo šlo po časovnici. Ne? V Hrastniku imam predvsem v mislih dom starejših. Ne? Tu neke zadeve kljub vsemu se le premikajo, tako da tudi moram reči, da lepo sodelujemo z novim svetom zavoda tega našega doma, tako da skupaj poskušamo zadeve končno pripeljati do neke realizacije. Kako pa je z Litijsko železniško postajo? Ko se je začelo o tem govoriti, je bilo rečeno, da bo prestavljeno. Imate mogoče kakšno informacijo o tem? Si ne bi upal dati nekih konkretnejših informacij, delno sledim, nisem pa moram reči, tukaj nisem spremljal tega projekta, kar se Litije tiče. No. Pa ostanva še malo pri denarju. Zbirali so se podpisi v kratkem za to, da bi gotovino vpisali v ustavo. Kaj to sploh pomeni? Je smiselno? Zakaj ja? Zakaj ne? Ja, zanimivo, no? Ker civilna iniciativa prines je kar aktivna. Ta zadnja akcija okrog tako imenovane ukinitve gotovine oziroma zahteve po vpisu v ustavo je podprlo kar precej državljank in državljanov, tako da bomo v skladu s tem tudi v državnem zboru obravnavali. Moram pa reči, da jaz ne vidim nobene osnove, tudi ne vem odkot nek strah, da se bo gotovina ukinila, ker niti ni planirano, da se bomo o tej temi pogovarjali. Bomo pa, kot sem omenil, se opredelili in tudi to dali možnost predlagateljem, da predstavijo svoje poglede na to zadevo v državnem zboru. Glede na stanje po svetu, vse več tujcev prihaja tudi v Slovenijo. Poostreni so nadzori na mejah, prihaja pa tudi do spremembe zakona o tujcev oziroma neke zakone ste že spremenili. Ampak to, kar smo spremenili pri zakonu o tujcih, je predvsem zadeve, ki naj bi nekako olajšale pridobitve pri delovnih dovoljenjih. Nivoj znanja slovenskega jezika, ker imamo kar precej primanjkljaja v zdravstvenem kadru. Skratka, vsa podjetja iščejo zaposlene, so pa postopki relativno dolgi. Ne? Ena od ovir, saj kar se tiče v zdravstvu, so bili pa tudi poznavanje slovenskega jezika, ker je bil relativno visoko postavljena ta zahteva, tako da smo te zadeve malce omilili, drugače pa nič posebnega. Vemo, da tujci prihajajo. Rečeno je bilo, da bi se do konca meseca meje odprle. Drugi podatki so bili, da se bo zaprtje mej podaljšalo še v naslednje leto. Ja, ta režim, ki smo ga uvedli zaradi bistvenega povečanja števila tako imenovanih migrantov, to ni problem samo v Sloveniji, ampak ta trend je zaznan po vseh vstopnih poteh v Evropsko unijo. Zato so bili tudi sprejeti nekateri ukrepi, verjetno poznate te mešane policijske patrolje zdaj z Italijani pa z Hrvati, vse z namenom, da poskušamo čim bolj omejiti ta migrantski val, ker ne nazadnje povzroča precej težav tudi okrog nastanitve. Ne? Mislim, da jih je vložajo okrog 40 tisoč v letošnjem letu, kar je bistveno več kot v lanskem letu. Tisto, kar pa ugotavljamo pri teh migrantih, je pa to, da smo v bistvu ni Slovenija ciljna država, ne? Da potem, ko zaprosijo za azil, ki jim seveda mogoče, da prebivajo v azilnem domu, registrirajo jih običajno v roku 10-14 dni, tudi se čez noč izgubijo, grejo, sled za njim grejo naprej, tako da smo v bistvu nekako prehodna država. No?
Za na konec pa omeniva še temo, o kateri je bilo že veliko govora, pa še več ga bo, in sicer združevanje ministrstev. Kakšno je v prvi vrsti vaše mnenje o tem? Moram reči, da nas je, vsaj kar se socialnih demokratov tiče, zadeva presenetila, ker ni eno leto, ker smo v bistvu na nazadnje tudi z referendumom lepo vprašali, ali ne podpirajo 20 ministrstev. Jaz sem bil sicer že sam skeptičen, se mi ni zdelo niti potrebe, da bi ustanavljali še dva dodatna ministrstva, ampak če je bila ocena takrat taka, da bo to olajšalo delo, pač naj bo tako. Tako da mi je to prvo, kar je, da ni bila zadeva usklajena znotraj koalicije, da smo prej izvedeli o tej nameri predsednika vlade iz medijev, seveda je bilo kar precej, bi rekel, neke slabe volje znotraj koalicije, tako da smo prejšnji teden so bili vrhovi koalicije na skupnem sestanku, ker so pa dogovorili, da zaenkrat te teme ne odpiramo, ker se da z drugimi ukrepi izboljšati, predvsem na tistih resorjih, kjer so reforme zastale, da se da tudi na drug način izboljšati učinkovitost. Kateri naj bi bili te ukrepi? Predvsem je bila zadeva mišljena okrog izboljšanja komunikacije pri recimo koordinaciji za te poplavne obnove. Ne. Tam imamo dva ministrstva, preden se cel ta aparat, bi rekel, spravil v nek tek trajanja. Jaz vidim, da so glavna cokla tudi običajno so ta medresorska usklajevanja, ne, te izgubljamo časa, tudi mi, ko imamo koalicije okrog usklajevanja zakonov, to se mi zdi, da včasih sedimo po nepotrebnem za stvari, pa se dajo dogovoriti bistveno lažje, bistveno bolj enostavno, tako da je tle kar še precej, bi rekel, prostora za izboljšave. Gospod Knežak, najlepša hvala. Hvala tudi vam.